V sklopu strategije trajnostnega razvoja blejskega turizma 2018 do 2025 in ob vključitvi v zeleno shemo slovenskega turizma se je Turizem Bled že v letu 2017 lotil projekta Bled Local Selection Izbranost Bleda. Za leto 2019 so si zadali privabiti še več ponudnikov, zato so 11. junija organizirali delavnico, na katero so povabili lokalne pridelovalce in izdelovalce. Samo Bled Local Selection smo začeli razvijati pred 2 letoma. Začeli smo razvijati z blejskim sirom. To so bili koraki, ki smo jih na nek način zavestno, oziroma ki so že moji predhodniki zavestno vajali, gre pa zato, da se na nek način tako kot startup, da se najprej preskusi, če ena stvar funkcionira na trgu, če se prime, če ljudje to sprejemajo, če to dajame kot nekaj dobrega in to se je pokazalo, zato smo s toliko večjim elanom potem začeli tudi z drugimi produkti, od katerih so nekaj predstavljeni na tej mizi. Cilji znamke Local Selection so spodbuditi večjo vključenost turističnih ponudnikov, prebivalcev, pridelovalcev in izdelovalcev ter dvigniti kakovost ponudbe in doživetij. Izdelki, ki bodo registrirani pod znamko Local Selection, pa bodo predstavljeni tudi na trgovinskih policah. Zdaj, če pogledate v bistvu, kakšni so ti izdelki, ki so ocenjeni, to je prebrano konkretno iz spletnih strani. Se pravi, vsak ima svojo številko, ponudnik, kot izdelek, vsi imajo naredite etiketo, v kateri je občasno tudi zgodba zapisana. Večina od njih ima embalažo, se pravi, embalažo narejeno prav zanje. Torej, vsi so v tem trenutku na police blejske trgovine z lokalno zgodbo. Na delavnici se je predstavila tudi Jana Vilman Proje, ki je predstavila primer dobre prakse iz Bohinja. Začeli smo strategijo razvoja, potem smo preoblikovali Turizem Bohinj v destinacijski management center. V sklopu strategije so bili zapisani že kar ukrepi, kaj bomo delali in kako bomo delali. In eden od teh ukrepov je bil tudi ustanovitev centra za kakovost. Center za kakovost pa skrbi za kolektivno blagovno znamko Bohinjsko. Seveda, preden smo znamko vzpostavili, bo treba oblikovati sam znak. To smo pač kar nas oblikovali skupaj s ponudniki, skozi več delavnic, s tem, da so bili vključeni sami lokalni oblikovalci. Potem smo pa seveda morali pripraviti vse dokumente v zadju, poslovnik, kako bo pač se znamka podeljevala, pravilniki so za vsako skupino izdelkov in pa seveda določati merilo za ocenjevanje, zaradi tega, da so stvari zelo verodostojne. Od začetka so nas vprašali, zakaj je to komplicirano in zakaj smo toliko strogi, ampak se je to zdaj po tolikih letih delovanja res izkazalo za zelo pomembno, ker samo na ta način znamka postane verodostojna in samo na ta način ljudje to nekako tudi razumejo kot svoje oziroma verjamejo, da gre za resne stvari, ne samo za pač talanje certifikata vsakomu. V ozadju pa ne gre samo za samo certificiranje izdelkov. S tem, ko smo delali z lokalnimi prebivalci, smo nekako ugotovili, da v ozadju znamke smo v bistvu spodbujamo prebivalce k temu, da razvijajo svoje podjetniške ideje. S tem, ko pa se pogovarjamo, s tem, ko razvijajo svoje izdelke, svoje storitve in ko se povezujejo med sabo. Zaradi tega smo nekako ena platforma za povezovanje in pa res je, da podeljujemo certifikat, ki zagotavlja geografsko poreklo in skrbimo za skupno promocijo in pa ne pa za prodajo. Prav Turizem Bohinj ne preprodaja izdelkov posameznih ponudnikov. Bled Local Selection je bil vzpostavljen kot segment krovne znamke Bled Imago Paradisi, pod katerim se združujejo lokalni avtentični rokodelski in prehranski izdelki. Zdaj, med samimi ponudniki v letošnjem letu smo, ne vem, če ste čisto razbrali, pa da še enkrat gremo skozi, bomo delali predvsem z verigami pridelovalcev in predelovalcev, se pravi prehranski izdelki in pridelki, rokodelci, pa gostinski ponudniki. V nadaljevanju, ko bomo imeli to celo sistematizacijo, pa gremo potem lahko še na nastanitvene obrate, na organizatorje prireditev in pa ponudnike doživitev. Smo pa na naši projektni skupini, torej na delavnicah, prepoznali tudi nekaj prednosti in slabosti, torej območja na področju gastronomske dejavnosti na Bledu. Se pravi, imamo nekaj veljavnih ljubinskih izdelkov, imamo čebelarsko dediščino, tudi živetje agriturizma, ki veste, da se za Slovenijo zelo tipična. Da imamo celo prehranske izdelke,
Collection in imamo kar nekaj prodajnih mest, ki resnično prodajajo tudi lokalno ponudbo. Imamo prepoznavnost po eni sredici, torej po blejski kremšniki, in da imamo seveda tudi prepoznavnega šefa, da imamo kar nekaj restauracij, da pa imamo tudi to izhodišče, ki se zdaj pri gastronomski ponudbi zelo uveljavlja, da ima seveda restauracija, gostinski ponudnik, zraven tudi kmetijo, zraven tudi vsaj vrt, torej da se torej vidi ta ničen korak od pridelave v sam krožnik. Turizem Bled namerava predlagane izdelke pred dodelitvijo znamke oceniti. Ob potrditvi oziroma sprejetju novih izdelkov pa ponudnikom nuditi podporo pri začetnih fazah razvoja, predvsem oblikovanju embalaže, trženju in promociji. Od ponudnikov pa se pričakuje, da vse ostale korake, kot so proizvodnja, prodaja in distribucija, izpeljejo sami.